Moram priznati, da me je razkritje oblike novega Clio zelo presenetilo in vem, da nisem edini. Namreč vsi skupaj smo nekako pričakovali, da bo nova generacija nekako nadgradila recimo obliko senika. Pa je šesti Clio, kot vidite, oblikovno povsem nova zgodba. Ampak zdaj sem Clio prvič tudi preizkusil za volanom in moram reči, da to novo zgodbo predstavljajo predvsem ti novi oblikovni detajli. Tisto, kar Clio naredi Clio, ostaja takšno, kot mora biti. To smo sicer v avtomobilnosti že večkrat poudarili, no ampak zdaj je ponovno pravi trenutek. Legendaren postaneš, če se držiš pravil, ki si jih postavil že na začetku. No in prvi Clio, ki je danes mimogrede že kar krepko zakorakal v obdobje starodobnika, je imel poslanstvo ponujati tisto, kar imajo veliki, v majhni in dostopni embalaži. In Clio se tudi v šesti generaciji ni uklonil trendom. Torej, ni postal križanec, ni postal le kopija kakšnega drugega avtomobila iz velikega koncerna in nenazadnje Clio niti ni postal električen. Glavni oblikovalec Clio, Laurens van der Acker, nam je povedal, da so ga namensko naredili bolj športnega. Kar Super Clio ga je poimenoval. In prav v smeri športnosti so pri Renaultu naredili največji korak naprej, ko govorimo o voznih lastnostih. Clio se že v povsem običajni hibridni različici pelje zelo prepričljivo. I drove first few kilometers with the Clio and I noticed that it drives really good in terms of driving dynamics. What did you improve compared to the previous generation? We are on the same platform, but anyway, we have enlarged the track. We have also increased by 2 centimeters the dimension of the wheels. We have worked a lot about the position of driving. We have improved the seat backrest. The steering wheel is smaller also. But otherwise, the suspension is the same as the previous generation. Suspension, yes, but powertrain is giving a much dynamic feeling for sure. Seveda tudi pri Clio ne gre povsem brez elektrike. Tako sem preizkušal hibridno različico, ki se je izkazala za velik korak naprej. Gre za Renaultov hibridni pogon zadnje generacije. Ta ima na bencinski strani 1,8-litrski štirivaljnik, ki v družbi elektromotorja zagotavlja 125 kW skupne moči. What is the biggest improvement? The size of the battery or the increase of displacement? We have increased the volume, yes, from 1.6 to 1.8, the power from 145 to 160 horsepower, and the battery capacity from 1.2 to 1.4 kilowatts. Compared to the previous one, we have not increased the mass so much. Yeah. So when you improve the power, of course, you improve the performance. So this one on CMFB platform allows us to be very, very dynamic and also very efficient in terms of consumption. In kolikšno porabo goriva sem izmeril na tej prvi vožnji? Le dobre 4 litre na 100 prevoženih kilometrov, kar utegne Clio postaviti ob bok najbolj varčnim hibridom tega razreda. No, kot vstopni model bo še naprej na voljo klasični bencinski motor. Gre za 1,2-litrski trivaljnik, ki ponuja možnost izbire med samodejnim ali resnično vstopnim ročnim menjalnikom. V notranjosti pa ni prav nobene revolucije. Kar se tiče funkcionalnosti, je pravzaprav spredaj vse na las podobno tistemu, kar že na primer poznamo od nove petke in katrce. En zelo zanimiv detajl, ki predstavlja novost, je, poglejte, ta po segmentih odpirajoč predal na sredinski konzoli. Gre za nekako zelo zanimivo rešitev in me prav zanima, kako bo funkcionirala v praksi. Tukaj je še vedno precej takšnih fizičnih tipk. No, moj najljubši detajl pa so mehki oblazinjeni deli na armaturi, ki so sploh zelo privlačni na različici Esprit Alpine, kjer so tukaj na volanskem obroču, pa tudi na vrhu armature odeti v alcantaro. No pa še en zanimiv detajl, poglejte ta barvni preliv na vrhu armature pri različici Esprit Alpine. Preverimo še, kako se sedi na zadnji klopi. Poglejte, šesta generacija Clio ima, tako kot dva njegova predhodnika, skrito kljuko zadaj. Od prejšnje generacije je ta avto daljši za 7 cm in če sedem tukaj zadaj na klop, vidimo, da imam za kolena
še precej prostora ob moji vozniški poziciji, oziroma v Renaultovem jeziku to pomeni, da je tukaj še nekoliko več prostora kot pri katrci. Kaj pa prtljažnik? Poglejte, tipko za odpiranje so pri Renaultu ponovno zelo dobro skrili. Clio je v pretekli generaciji tu postavil nov standard in tudi 6. generacija je zelo prostorsko radodarna. O 390 litrih prostornine govorim. So the previous generation of Clio still is bestseller even today. So why do we need a new generation? You're right. It's true that at the moment we are launching a new Clio and the current one is doing its best results. It's the first car in its segment in Europe in the first half of 2025. It's even the best-selling car in Europe, all segments. Nevertheless, society is evolving fast. The way people consume is evolving fast, and especially when it comes to connectivity, automated driving aids. We have our OpenR-Link system, which was co-developed with Google, and what we call Google Assist will become Google Gemini. So you have a true AI bot embedded in your car, not relying at all on your smartphone. Since you're talking about all this new technology, I think Clio won't be a cheap entry car anymore. It happened in the whole car business, not only the Clio, but I would say every model, because it's true that our sector has a lot of regulation. So you need to achieve regulations in terms of emission, in terms of safety. And in Clio we do it well, as I said. We have a lot of ADAS. We have a very good level of CO2, the best in its class. And at the end, what we try to deliver is the best package. And I think the message is that Clio remains the most polyvalent, the most all you can do in a small car. But still, the entry price of the Clio is around 20,000 euros. How should we see it now? As a maybe replacement for the combustion engine Megane? Could be a choice, because today people who were in the upper segments, they can find everything they were used to, even more when they go for a Clio. And also the dimensions, they have increased. So you are not far from what used to be a C segment, a medium hatchback a few years ago. In the meantime, it's true that we are also thinking of people who want to have an entry access car. And the good news is that for 2026, we will go on continuing to offer the previous generation, which I may say it's built in Slovenia in our Novo Mesto plant. Sprva 6. generacije Clio seveda ne bodo proizvajali v Revozu, ampak za začetek le v Turčiji. No, v Revozu pravijo, da če si Renault tako zamisli, lahko tudi hitro uskočijo. Smo pa nedavno z zanimanjem spremljali premiero avtomobila, ki pa bo nastajal v Sloveniji. Spoznajte novega Twinga, v Revozu pa se mu bosta pridružila še 2 nova modela. Preverite, kako so se v tovarni na to pripravili.